Situacija je bila predstavljena glede na številke, ki so trenutno v Sloveniji. Lahko z mernim optimizmom ugotavljamo, da se je, vsaj upamo, tako eksponentna rast novo okuženih ustavila, kar pa še ne pomeni, da je to čas, ko lahko rečemo, da nobeni ukrepi niso več potrebni. Število bolnikov v bolnišnicah, predvsem pa bolnikov v intenzivnih enotah, se še vedno povečuje, kar pomeni, da tukaj moramo še vedno skrbeti za to, da ostane tako, kar smo že velikokrat povedali, naš zdravstveni sistem vzdržen. Verjetno ste od petka, ko so bili objavljeni ukrepi oziroma spremembe na semaforju, opazili, da se je veliko število ukrepov, ki so bili prej v oranžni fazi, sedaj premaknilo v rdečo fazo, kar pomeni, da lahko izvajamo bistveno večje število različnih športnih aktivnosti, storitvenih dejavnosti. Strokovna skupina je že prejšnji ponedeljek sklenila, da se odpiranje gostinskih lokalov na odprtih področjih, na odprtih terasah in zunanjih prostorih premakne iz rumenega v oranžno fazo. Tako da to so spremembe, ki so možno, da ostanejo v takšni obliki, če bomo seveda ob tem upoštevali ostale ukrepe.